Lepo zdrav sem skupaj, ponovno sem z vami Kristi Žmahar, tokrat za novimi tedenskimi sporočili. Videla sem, da vam je bilo prejšnji teden prav všeč tisto, ko smo začeli našo nekako interno nebesa klepetajo skupino takole, da se takole vidimo. In odločila sem se, da ta teden nadaljujem, kajti dobila sem kar nekaj vaših vprašanj. In sicer ta teden sem izbrala tokrat tematiko odnosi. Ja, poslali ste mi kar nekaj vprašanj glede samih odnosov in tokrat sem se odločila, da odgovorim na njih. Tako da prišel je čas, da ugotovimo, katero so ta vprašanja. Torej, prvo vprašanje, ki sem ga dobila, je bilo, zakaj se določeni odnosi ohladijo. To pomeni, če ste v življenju imeli neko toplo prijateljstvo ali pa morda nek topel partnerski odnos, potem pa se zdi, da skozi leta, včasih tudi morda čez nekaj mesecev to nekako oveni. In zakaj se sploh te medsebojni odnosi ohladijo, zakaj ni več tiste iskrice, zakaj ni več tiste predanosti. Zelo preprosto bom povedala in zelo iskreno, zaradi tega, ker ljudje nismo prisotni. Zaradi tega, ker ko želimo nekomu namenjati neko energijo, ko želimo se v nekoga zaljubiti, dobiti ga v odnos, kakorkoli že želite, takrat smo pripravljeni marsikaj narediti, se potruditi, človeku pokazati, da nam je mar, ga poslušamo, radi govorimo. Čez čas to zbledi. Živimo življenja, kjer je vse skupaj rutinsko, robotsko, pozabimo na partnerja, pozabimo na sebe, pozabimo na čustva eden drugega in takrat rečemo, da se odnosi ohladijo. Jaz mislim, da če lahko tako svetujem, zato ta sporočila so, da vkolikor bi bili bolj prisotni, to pomeni, da bi načrtno se zavedali, da moramo dajati v odnosih energijo, da zaradi tega tudi smo v odnosih, da eden drugemu na neki ravni pomagamo, če bi bili prisotni, če bi prisluhnili, če bi si vzeli čas za sočloveka, potem se dajo take stvari zgraditi nazaj. Ljudje pravijo, pa zakaj bi to gradili, če ljubezen prava, potem tega ni treba. Veste, to ni res, kajti jaz sem ugotovila na tem planetu, da ljubezen je ljubezen, vendar za vse, kar želimo, kar prihaja iz ljubezni, želimo ustvarjati, se treba tudi potruditi, dati svojo energijo in tudi seveda nekaj vrniti nazaj. Tako da, če želite izboljšati svoje odnose, bodite prisotni, najdite način, da boste dali ta občutek in prepričana sem, da vam bodo z veseljem tudi ljudje to vrnili. To pazili, imam super družbo. Tako da, kmalu seveda nadaljujemo z naslednjim vprašanjem. Vas že zanima, kaj je? Naslednje vprašanje, ki ga imamo, je, kako veš, da se morajo nekateri odnosi končati in drugi nadaljevati. Mislim, da je tukaj ena taka zelo preprosta formula. Ko se mora odnos končati, to pomeni, da je namenjeno, da gremo naprej. To pomeni, da je namenjeno, da se neko naše skupno izkušnje konča, potem se to mora zgoditi na miren način. To pomeni, odnos se konča takrat, ko ga razrešiš, ko se odločiš oziroma se obadva v odnosu odločita, ta energija nama ne služi več. Se spoštujeva pot, katero sva do tega trenutka skupaj prehodila. Hvala za to lekcijo, hvala za to spoznanje, hvala za to ljubezen, vendar sedaj čutiva, da potrebujeva nekaj več. Torej, zadaj ni nobenega prepira, nobene jeze, nobenega vpitja, nobenega učitenja, nobenega kazanja s prstom. Razumete, za to energijo gre. Kajti, ko zapustimo mi odnos na podlagi čustev, na podlagi jeze, to pomeni jezen si na nekoga, želiš samo maščevati, želiš, da trpi, karkoli že je, to ni razrešen odnos in tukaj se ne končuje stvar. Seveda ljudje ponavadi ravno tako končujemo odnose. To pomeni, ko se zgodi ta težka energija, ko si zamerimo, ko se ne pogovorimo in potem zadevo preprosto končamo, ker je lažje odkorakati stran od tega. To je definitivno res, vendar zapomnite se eno stvar, končevanje takih odnosov je ponavadi bolj kot ne bom rekla napačno, ampak morda malce težja odločitev zaradi tega, ker ta lekcija, ki je ostala nepredelana in smo uporabili čustveni odmik od tega, to pomeni, smo zbežali, tako je, sledi v naslednji odnos in potem se vse skupaj ponavlja kot ena velika španska nanizanka. Tako da jaz bi vam svetovala, da vkolikor začutite, da je nekaj končano, se pogovorite z osebo, razrešite zadevo, pridite do zaključka in če se to zgodi na miren način, imate še naprej lahko dobrega prijatelja, če pa to še ni, ne bežati, bodite pripravljeni se pogovarjati in potem boste videli, kam vas pot skupaj odnese.
Zadnji čas ste me spraševali tudi to in morda moram reči, da pri tem vprašanju smo nekako dobili največ te vaše tematike in to vprašanje, zakaj se ljudje grdo obnašajo do mene. Zadnji čas je bilo veliko te komunikacije, ki se je zdela, eni rečejo temu, grda, neprimerna, žaljiva, kakorkoli ste že imeli. To ni bilo samo na nekem partnerskem področju, ampak morda tudi na drugih področjih, karierna področja in tako naprej. In definitivno to vprašanje se poraja, zakaj so se ljudje začeli tako obnašati, ali se je res kaj spremenilo, a je kaj v zraku. Moram reči, da po mojih izkušnjah, če sem zelo iskrena, če se ljudje začnejo grdo obnašati s teboj, je nekaj, kar prihaja kot sporočilo. To ne pomeni, da si se ti kot oseba poslabšala. To navsezadnje niti ne pomeni, da ta oseba, ki se je tako obnašala do tebe, da se je poslabšala in da je postala nekaj zlobnega, pod vplivom ne vem česa. Ne gre za to. Veste kaj? Vendar mi smo v tem obdobju, ko eden drugemu želimo nekaj sporočiti, ker Zemlja je v obdobju, ko se želimo razvijati. Ne želimo več dobesedno hoditi po svetu z nekimi plašnicami in hočemo določene stvari spregledati. In če se nekdo obnaša na način, da bi ti opisal, da se grdo obnaša, potem je to zaradi tega, ker moraš ti pogledati, kaj je tvoje sporočilo. Ponavadi, ko se ljudje grdo obnašajo do tebe, je to zaradi tega, ker je zadaj sporočilo, da nekaj na tvoji podzavestni ravni sporoča drugim, da se tako sploh lahko obnašajo. To pomeni, ali ne znamo postavljati meja in potem se vam to nekako tudi na drugih področjih odraža, ali morda ne čutite dovolj samovrednosti in ljubezni do sebe in potem se to seveda razširi. In to ljudje začutimo eden pri drugem. Začutimo, ko ima nekdo šibek trenutek, če se dovolj ne ceni in potem druga oseba to izrazi. Razumete? Tisto, kar vi čutite v sebi, recimo negotovost ali to, da morda sami sebe ne cenite, vam bo druga oseba to izrazila. In kako če drugače izraziti to energijo, kot da bi vi to opisali kot grdo obnašanje. Tako da, vkolikor želite spremeniti to, vkolikor želite imeti lepe in spoštljive odnose, se začne z vami. To pomeni, ustavite se, odmaknite čisto vse druge ljudi stran od sebe in začnite razmišljati, na kateri ravni vi svetu in drugim sporočate to, da je tako obnašanje sploh nekako sprejemljivo. Ko boste to spremenili, ko boste našli samo lastno vrednost in jo z izjemno veliko dela zgradili, potem se bo vaša energija prilagodila in pritegnila tudi ljudi, ki vas bodo spoštovali, ker razumete, enako privlači enako, mi velikokrat rečemo, iste vrane skupaj letijo in če boste vi imeli samo vrednost, boste spoznavali take odnose, prav tako pa tisti odnosi, ki jih že imate, se bodo lahko okrepili, kajti ljudje zelo dobro zaznavamo energije in se znamo na njih seveda tudi primerno odzivati. Tako da toliko o tem vprašanju. In še zadnje vprašanje, ki sem ga zbrala za ta tedenska sporočila, je zelo ljubezensko vprašanje, oziroma na splošno je bilo to vprašanje kar velikokrat postavljeno iz vaše smeri in to vprašanje je, kako najti ljubezen. Ta ljubezen. Kako najti ljubezen? Ljubezni se ne išče. Iskreno vam povem, da ljubezni ne iščeš, ljubezen je nekaj, kar čutiš in je že znotraj tebe. Kar pomeni, da ne skušajte v svojem življenju najti ljubezen, kajti nekdo, ki nekaj išče, kar je ljubezen, in nikoli ne bo našel. Zaradi tega, če potrebuješ sploh to iskati, pomeni, da nisi v osnovnem stiku z njo. Mi smo ljubezen. Mi kot bitja znamo čutiti to. Že odkar smo majhni otroci, razumete, dušna ljubezen in tako naprej, mi znamo čutiti ljubezen in mi to smo. Zaradi tega, če želite najti ljubezen, je odgovor zelo preprost. Najprej najdite sebe, kajti ko najdete sebe, ko veste, kdo ste, potem vam bo ljubezen sama sledila, ker je identična energija, kot ste vi. Tako da bi zelo rekla, da tukaj niso potrebne neke posebne tehnike, kako boš nekaj našel, kako boš, ne vem, to ljubezen potem pritegnil v sebi. Ne gre za to. Ti imaš to v sebi in če ti znaš to čutiti, znaš to živeti in potem to pride v tvoje življenje kot odgovor na tvojo energijo. Upam, da sem vam glede tega pomagala za ta teden, da sem vam dala malce usmeritev. Torej, na vse zadnje, če naredimo tukaj le zaključek,
Na vse zadnje se gre za vas, gre se za ljubezen do vas samih, tam se začne, vse ostalo pa je pot, ki jo prehodite. Zato imate številna orodja, imate številne knjige, imate številne stvari, ki obstajajo, o tem smo že velikokrat govorili, ampak ta teden upam, da sem vas usmerila na to, kje se ljubezen začne in kje bo posledično tudi postala vaša senca, kamorkoli boste šli. Želim vam uspešen teden, vse najlepše in seveda se slišimo.